Dobrodošli v oddaji Čarobni svet pisanja z roko. Danes bomo pisali korak po korak črko. Taram! Pripravimo si material. Potrebujemo selotejp, 3 svinčnike, si jih zalepimo. In beli list. In sedaj ponavljajoči gibi pomirjajo naš živčni sistem. Dovoli srcu, da lahkotno vodi tvojo roko. Vsako vajo ponavljaj, kolikor časa ti je udobno. Vsak pozoren gib te vodi do lepe črke.
Občutiš, kako energija teče skozi tvoje prste? Hvala, da ustvarjate z menoj. Naročite se na moj YouTube kanal, vsako nedeljo odkrivamo skupaj novo črko skozi meditacijo v gibanju. Na spodnji povezavi si lahko prenesete PDF datoteke z današnjim izdelkom. Se vas že veselim prihodnjič!